dolg nazaj se je pri Primožu znajdel na testu nov leon. In tudi za mano danes je tukaj nov leon. Tale pa v taki hudi rdeči barvi, pa lihtko v FR paketu. Pa tudi pod pokrovom se skriva ena novost. Preden se posvetimo vsem razlikam, bomo še enkrat na hiter preleteli zunanjost. Spredaj že orenk nakazuje, da gre za paket FR, se pravi malo bolj športna različica. Eni deli so pobarvani v tako mat sivo barvo, špegli, tukaj spodaj, pa tudi na sredini par maski. Seveda polni led žarometi, 18 palčna FR platišča in pa tale barva, ki ne morem poudariti, koliko dobro mu paše. Zadnje čase pri prenovah gledamo, da so vsi avti postali malo bolj zaobljeni, malo mehkejše linije. Pri Leonu je pa to lih obratno. Po mojem mnenju je dobil še malo bolj ostre linije. Pa seveda, tukaj na zadku je prišlo do največjih sprememb. Predvsem tele luči, ki so zdaj v polni led liniji čez celotno širino, pa tudi tale difuzor zadej je kar agresiven, čeprav ima tele fake izpuhe. Pa treba jih je pohvaliti, da so ohranili tole odpiranje prtljažnika skozi znak. Pa tudi prtljažnik je ostal še vedno res ogrom. Zdaj pa k novostim in razlikam. Tukaj pod pokrovom se skriva 1,5-litrski bencinski motor z oznako ETSI, to pa pomeni, da gre za kombinacijo z DSG menjalnikom, se pravi avtomatikom, in pa še blagi hibrid je. Zdaj pa, ker me zuni že malo dež priganja, se bomo vse ostalo zmenili kar tukaj noter. Tako, kot sem že rekel, pod haubo se skriva 1,5-litrski TSI motor, 150 konjev zmore, prenos gre pa čez 7-stopenski DSG menjalnik, ki je zdaj še malo bolj uglajen in praktično sploh ne čutiš, kdaj prestavlja med prestavami. Potem pa gre tukaj za eno čist preprosto tehnologijo blagega hibrida, ki ga zdaj že kar dobro poznamo iz ostalih avtomobilov, ki smo jih testirali, ampak v osnovi gre tukaj za generator, ki s pomočjo rekuperacije, se pravi takrat, ko mi bremzamo, on polni baterijo, ki je ločena od navadnega akumulatorja in ta potem poganja v bistvu vse sisteme v avtomobilu, pomaga pri zaganjanju, pomaga pri speljevanju, malo doda navora in predvsem skrbi, da so emisije in pa poraba nižja. Omogoča pa tudi tak malo bolj poseben start-stop sistem. Klasični avtomobili, ki imajo start-stop funkcijo, se pravi lahko ugasnejo motor na kakšnem semaforju, na križišču, kjer pač čakate in avto oceni, da lahko takrat ugasne motor, da ne ustvarja emisij in pa porablja goriva. Tukaj, pri blagem hibridu, pa se lahko motor ugasne tudi že pri kakšnih višjih hitrostih, kadar pač pogon motorja seveda ni potreben. In tako še zmanjša porabo goriva in ustvarjanje emisij, kar je pa v bistvu zelo fajn. Tega sistema v bistvu sploh ne znam primerjati z nobenim drugim, ker praktično tukaj ne posegate van, tudi avto sam vam ne da občutka, da je karkoli drugače, pač tega praktično ne boste zaznali in nimate nobenega dela s tem. Se pravi, bonus, nižja poraba, nižje emisije, pa čist nič vam ni treba delati za to. Pa na hiter se bomo dotaknili še voznih lastnosti. Zdaj, najprej, ta motor se mi zdi ravno prav močen za ta avto, tudi v kombinaciji z DSG-jem deluje odlično, čeprav mogoče, ker gre za FR-ja, pa tak krlušten bencinar z dovolj zmogljivosti, bi pasal tudi kakšen ročni menjalnik za kakšno malo večjo zabavo, pa sploh za kakšno dinamično vožnjo, ampak tudi v tej kombinaciji deluje odlično. Zdaj, ker gre za FR-ja, se tudi pričakuje, da se avto malo bolj športno pele in temu je tako. Leon je res še bolj dinamičen, kot je bil prej in švigane čez ovinke z njim je prav užitek. Vsen je pa tudi udoben, tudi na avtocesti, odličen sopotnik, pelete se lahko tudi na dolge relacije, pa vas ne bo bolel hrbet in boste zelo uživali z njim. Za dodatno varnost in udobje pa itak poskrbijo tudi vsi asistenčni sistemi, od blind spot asista, radarskega tempomata, ta je tudi inteligenten, tako da sam prilagaja hitrost glede na omejitve in moram reči, da mu to gre res izredno dobro. Razen na avtocestah, kjer še ni posodobljena mapa in avto še vedno misle, da so cestninske postaje, kjer jih dejansko več ni, tam morate biti malo bolj pozorni, da vam slučajno ne bo kar bremzal na 40 km na uro iz 130, ampak za tist del se potrpi, vse ostalo pa deluje res izjemno. Ta tempomat zna tudi predvidevati, kdaj se približuje kakšen ovinek in bo zmanjšal hitrost na pač primerno, da ga seveda udobno zvozite. Potem so pa tukaj seveda tudi tisti klasični sistemi, avtomatsko prilagajanje dolgih in kratkih luči, parkirna kamera, senzori in vse, kar danes v takem novem avtu tudi pričakujete. Tudi notranjost novega Leona je dobila konkretno prenovitev. Pa če začnemo kar tukaj pri voznikovem delu, se pravi nov
tak športen volan, seveda gre za opremo FR, tako da tudi tukaj se nadaljuje športen pridih, rdeči šivi, perforirano usnje in nasploh zelo fajn nov tip. Spodaj je tudi prirezan, pa seveda obvezna značka FR. Seveda je tudi multifunkcijski, en kup enih tipk in jaz moram priznati, da se zelo hitro navadiš na njih. Pač na tej strani se upravlja z asistenčnimi sistemi, z radarskim tempomatom, tukaj pa s temle osrednjim zaslonom in pa tukaj še tipka za ogrevan volan. In moram pa povedati tudi to, da sem odkril, da ima tale funkcija za ogrevan volan celo 3 stopnje. To pa ne vem, če sem že videl pri kakšnem drugem avtu. Potem seveda tale sredinski digitalni zaslon, ki ima v bistvu kar ogromno enih različnih pogledov. Možno je navigacija, razne infotainment zadeve, pa seveda potovalni računalnik, potem pa tudi tale klasična opcija, se pravi z izgledom analognega obratomerja in analognega števca za hitrost. Ampak men je še kar najljubša tale. Na sredini lahko spremljate, kako deluje radarski tempomat, kakšne omejitve zaznava, ovire spredaj, razdalja pred avtomobilom, na levi strani potem potovalni računalnik, na desni si pa lahko nastavite ali glasbo, ali navigacijo oziroma telefon, razno razne stvari, v glavnem ogromno enih funkcij. Potem pa, če se pomaknemo tukaj na sredinsko konzolo, prva stvar, tale zaslon se je premaknil od tukaj spodaj na vrh, zdaj je v bistvu taka lebdeča tabelca in pa precej večja, kot kar pa pri prejšnjem modelu. Tukaj spodaj najdemo tudi kontrole za upravljanje klimatske naprave pa glasnosti. Seveda se na touch gumbov je tukaj zelo mal. Moram pa priznati, da me zelo mot, da tele tipke niso osvetljene po noč, kar je mal čuden. Sicer lahko potem klimatsko napravo upravljate tukaj na zaslonu, ampak če je ta opcija, ne vem, zakaj niso dodali še kakšne ledice tam noter. Tukaj spodaj pad za polnjenje telefona, seveda brezžično, in pa dva vhoda USB-C, kjer tudi lahko potem povežete z Apple CarPlayem. Sredinski del, kot sem že prej povedal, gre za ETSI-ja z DSG menjalnikom, se pravi, zdaj je tukaj ta ročica, ki ni več povezana fizično z menjalnikom, ampak elektronsko. Start-stop gumb, seveda ena najlepših stvari, da preden je avto vžgan, utripa kakor srce. Potem pa še tukaj ročna zavora, avtomatski hold in pa za odklepanje vozila. Tudi na sedežih gre opaziti, da gre tukaj za FR, se pravi športno izvedenko, rdeči šivi, delno usnje in pa blago. Stranska opora, bočna opora je izjemno dobra, pa tudi tele vzorci na sredini šivani zelo lepo zgleda in popestrijo notranjost. Je pa ena stvar. Nočna vožnja v tem Leonu je pa še eno prav posebno doživetje. To pa zato, ker je tukaj noter ambientalna osvetlitev res nekaj posebenega. Ta se razprostira čez cel spreden del, tukaj celo ločuje armaturno ploščo z vetrobranskim steklom, tako da je nekaj, kar v bistvu še nisem videl pri nobenem drugem avtu. In seveda spet nastavitev je tukaj malo morje, lahko zbirate že iz prednastavljenih načinov ali pa si pa čist sami določate, kakšne barve bi želeli imeti. In to ga naredi še toliko bolj posebenega. Pa kaj smo še pozabili? Seveda prostornost, udobje, vse to odlikuje to notranjost in pri novem Leonu so zadeve samo še izboljšali, tudi materiali so zelo prijetni na otip, edin pri zadnjih vratih je mogoče malo preveč plastike, pa pogrešam še tisto LED linijo, ki bi se nadaljevala od sprednjih vrat. Ostalo pa ena velika pohvala Seatu za tole. Evo, tukaj vidite še mojo porabo. Na tem testu je znašala med 5 in 6 dejansko nek na sredini je kombinirana. V bistvu je dosti odvisno, kakšno relacijo voste. Na avtocesti bo pil malo več, na regionalkah pa seveda malo manj. In to je to. Tale vreme mene danes res ne mara, tako da jaz bom tukaj zaključil današnji vlog. Lepo se mejte, subscribejte, tisti rdeč gumb, ki je take barve, kot kar ta Leon, pa se vidimo v naslednjem vlogu. A ja, pa še hvala avtocentru Špan, ki nam je posodil tega lepotca na test.